17. aprila je v knjižnici Medvode svojo novo uspešnico Notranji pir predstavil dolgoletni radijski novinar Miha Šalehar. V knjigi iskreno opisuje svoj odnos do alkohola, premišljuje o globoko ukoreninjenem delu slovenske folklore, zapovedanem vsakemu pravemu dedcu, rekreativnem pijančevanju in se sprašuje, zakaj smo tako radi pijani, zakaj vse pomembne trenutke v življenju zalijemo skupico rujnega in kaj se zgodi, ko pivec ugotovi, da ne pije piva več on, temveč pivo pije njega. In kaj vse, ko si reče, dovolj je. Pogovor z avtorjem je vodila Mirjam Slanovec. Miha Šalehar, dolgoletni radijski voditelj in avtor knjižnih uspešnic Duh česa in Pustolovec zmote, se je tokrat v novi uspešnici Notranji pir lotil rekreativnega pijančevanja, ki mu je zapovedan vsak pravi slovenski dedec, pravi. Od nekdaj ga zanimajo družbene norme, v tokratni knjigi je predstavil naš odnos do alkohola, kar se mu zdi kar tragokomično. Izračunal je, da je v 35 letih spil več kot 36 tisoč pol-litrskih steklenic piva in bil 10 let pijan ali zmačkan. Za prenehanje pitja alkohola se je dokončno odločil 15. augusta 2021, ko je bil v ponedeljek zjutraj v Mariboru in ni bil dovolj trezen, da bi se pripeljal domov. Prelomen je bil dolg čas v zadnjih 10 let. Šalehar je v knjigi zapisal, da je alkohol prvič poskusil pri 14 letih v obliki kivi likerja na šolskem izletu v Vrbo, kjer so si ogledali rojstno hišo našega največjega slovenskega pesnika, ki je ravno tako rad pogledal v kozarec. Naša himna se glasi Zdravljica, zato se mu tudi tu poraja vprašanje, ali nam je Slovencem morda pijančevanje zapovedano že v himni. Odkrito je priznal tudi, da je pitju prilagajal družinsko življenje. Pil je po kolesarjenju na družinskih piknikih, ob praznikih in otroških rojstnih dneh. Presenetile pa so ga besede njegove takrat 3-letne hčere. A veš, tiste otroke na piknikih sprašujejo, kaj je kdo po poklicu, ne? In je moja hčerka odgovarjala za kompletno žlahto, ne? Da ta poje, ona riše, ne? In potem so jo vprašali, kaj počne pa oči in je rekla, ja, oči pa pivo pije. Slovenci radi enačimo pitje in druženje. Enačaj obstaja tudi v povezavi med moškostjo in alkoholom, zato ga je pri opustitvi alkohola skrbelo tudi to, kako se bo lahko sploh družil, saj je imel vedno občutek, da je motor zabave. Prej se ljudem, ki niso pili, izogibal in si mislil, da nimajo življenja, ni vedel, kaj bi počel z njimi, na pijači je na polovici njihovega edinega piva, sam pil že tretje, kar mu je vzbujalo slabo vest. Raje se družil s tistimi funkcionalnimi pivci, pa čeprav so bili njihovi odnosi površinski. Dokler sem pil, je bilo odnosov veliko več, bili so pa bistveno bolj površni. Zdaj jih je odnosov bistveno manj, so pa opazno bolj kvalitetni. Danes mu gre brez alkohola super, a mu je hvaležen in alkohol jemlje kot šolo življenja. Alkohol mi je pomagal odrast na način, da mi v resnici z njim nikoli ni bilo treba čist zares odrastne. Tako da je to kar ena taka najbolj kvalitetna prevara alkohola. Ampak ker mora človek enkrat, preden se stegne odrast, je bil ta korak nujen. Šaleharjev oče je bil občinski inšpektor v naši občini, tako da je družina že od nekdaj povezana z Medvodami. Seveda mi je foter pripovedoval kup zanimivih medvoških anekdot, da bi se prav kakšne spomnil, ne vem, je bil pa na en tak hicen način ful povezan z Medvodami. Ne? In tudi jaz sem povezan z Medvodami. Če drugega ne, je to, mislim, jaz grem na upravno enoto vedno. V Medvode. To je to.